Dobar dan, lepo pozdravljeni vsi skupaj v imenu Slovenskega muzejskega društva. Danes je z nami kolektiv Gorenjskega muzeja. Kot vidim, kar nekaj iz muzeja je prisotnih. Gospa direktorica, magistra Marjana Žibert, pa nam bo predstavila to pomembno, kot imajo tudi na spletni strani predstavitev osrednje regionalno ustanovo za varovanje premične dediščine na območju Gorenjske, torej za celotno Gorenjsko, ne samo za mesto Kranj, večkrat rečemo Gorenjski muzej Kranj, ampak pokrivajo, tako kot imajo v imenu, celotno območje Gorenjske. Na kar številnih lokacijah se nahajajo njihove razstave, zbirke, tako da delo je res kompleksno. Gospa Marjana Žibert vodi ta muzej, je magistrica zgodovine in nam bo na kratko, torej kolikor se da, v teh naših skupnih minutah predstavila delovanje muzeja. Lep dober dan, gospa direktor, in prosim, kar izvolite. Hvala za besedo, lepo pozdravljeni. Vesela sem, da se nas je na Zoomu toliko zbralo. Vesela sem tudi, da so z mano sodelavci, ki jih kar prosim, če bom kaj narobe povedala, da me dopolnijo in popravijo. Bi kar nadaljevala s to istočnico, ki jo je gospa Petra, s katero je gospa Petra začela. Res smo eden večjih slovenskih muzejev, osrednji regionalni muzej za Gorenjsko. Trenutno nas je zaposlenih okoli 30. Če nakratko povzamem, 22 sodelavcev je financiranih z Ministrstva za kulturo, potem dve delovni mesti financiramo sami, 4 mestna občina Kranj, 3 občina Bohinj. Seveda, res smo regionalni muzej, vendar na Gorenjskem imamo zadnja leta eno zelo lepo skupno sodelovanje z vsemi gorenjskimi muzeji. Pripravljamo tudi skupne razstave, projekte, seveda pa tudi naša javna služba poteka v sodelovanju z ostalimi gorenjskimi muzeji. Morda je le arheologija tista, s katero pač upravljamo javno službo na večjem delu gorenjskega področja. Arheologa imajo zgolj v Škofji Loki in še v medobčinskem muzeju Kamnik. Toliko za začetek. Sedaj bom jaz tole mojo prezentacijo poskušala deliti. Upam, da bo vse v redu. Samo malo. Se vidi prezentacija? Ja, vse je v redu, kar v redu. Nadaljujte. Takole, za začetek naše lokacije. Osrednji razstavni prostori Gorenjskega muzeja so v gradu Kiselstein. Obnovljen je bil v letih 2008 do 2012. Tukaj smo po večletnih željah vseh strokovnih delavcev Gorenjskega muzeja, potem pa tudi v teh 4 letih od 2008 do 2012
postavili osrednjo razstavo našega muzeja Prelepa Gorenjska, timsko delo celotnega kolektiva. Zadaj za tole, za tem gradom so tudi naši upravni prostori prav tako prenovljeni v teh letih. Potem naslednje lokacije. Tukaj imamo spodaj pogled na Prešernovo hišo. Prešernova hiša je tisti prostor, kjer so bili prvi začetki Gorenjskega muzeja pred 70 leti. Danes je tukaj so galerijski prostori, kjer pripravljamo občasne razstave. V zgornjem nadstropju pa je stalna razstava o doktor Francetu Prešernu, prenovljena lansko leto. Naslednja lokacija je mestna hiša. V mestni hiši so v bistvu, se je potem naša, se je zgodba Gorenjskega muzeja nadaljevala, sem se je muzej preselil po 10 letih, tam leta 1963-64, dobil razstavne prostore in potem seveda tudi prostore za strokovne delavce. Zraven mestne hiše imate fotografijo kostnice. Za tiste, ki mogoče še niste bili v Kranju, kostnica stoji severno od župnijske cerkve svetega Kancijana in tovarišev. Pred leti smo jo prenovili, mislim, da 5-6 let nazaj. Tukaj pa se združuje več elementov dediščine. Vidimo pač ostanke pozno antične krstilnice. Potem so ostanki stare cerkve oziroma pokopališča, kjer so pokopavali člane družine Ek, to so bili lastniki Gradobrdo, potem pa še ti ostanki, ki jih pa vidite tukaj, pa so novejši pač ostanki iz pokopališča, ki je bilo ob župnijski cerkvi. Kostnico so odprli, mislim, da leta 71. Od leta 1995-96 s pogodbo upravljamo tudi muzeje v Bohinju. Kot prva sta prišla pod naše okrilje Planšarski muzej. Tukaj je bil, mislim, da v začetku 70-ih let, urejen muzej planšarstva, ki je potem z razstavo bil v začetku 90-ih let dopolnjen, nadgrajen. To je razstavo je zasnovala naša etnologinja, verjetno jo dobro poznate, gospa Anka Novakova. Zgoraj je Oplenova hiša, muzej bivalne kulture, da je rečemo tudi ekomuzej, kjer si lahko gledate pač prostore, v originalne prostore in s predmeti nekako prikazujejo življenje družine, kmečke družine v začetku 20. stoletja v Bohinju.
Potem ta visoka stavba bila na levi strani, to je pa muzej Tomaža Goca v Bohinjski Bistrici. Tukaj je bila, muzej se imenuje po zelo aktivnem Tomažu Gocu, bil je kulturno aktiven športnik, seveda tudi politično aktiven, v hiši je bila usnjarna in po njem še vedno imenujemo ta muzej. V zadnjih 10 letih je bila hiša obnovljena, v njem pa smo uredili bom kar rekla čudovit lokalni muzej, na katerem v bistvu z vseh strokovnih področjih in vsebinskih področjih prikazujemo bogato zgodovino bohinjskega območja na stalni razstavi. Imamo pa tudi prostor za občasne razstave. Takole zdaj za začetek. Naš muzej bo drugo leto praznoval 70. rojstni dan, vendar pa njegovi začetki oziroma razmišljanja v Kranju segajo že precej nazaj v čitalniško dobo oziroma v čas nekako pred prvo svetovno vojno, ko so mnogi člani društva, predvsem na pobudo posameznikov, želeli v Kranju ustanoviti muzej, da bi pač predstavili bogato kulturno dejavnost oziroma arhiv, potem različno kulturne zgodovinske predmete, povezane s politično, gospodarsko in družbeno zgodovino v mestu. Kot začetnik tega delovanja na področju misli o, bom tako rekla, kot pobudnika za ustanovitev muzeja v Kranju, štejemo z gimnazijskega profesorja Maksa Pirnata. Tudi on je že na začetku izpostavil, da bi moral biti muzej posvečen tudi pomembnim kranjskim osebnostim in tistim, ki so v Kranju bivali, in tukaj takoj pridemo na Franceta, na Prešerna, ki je v Kranju pustil neizbrisen pečat. No, tale naša, naš naslednji slajd govori prav o tem. Ob koncu 40-ih pa na začetku 50-ih let se je v Kranju ogromno stvari dogajalo v zvezi s Prešernom. To se pravi, v 40-ih letih so na pobudo ravnatelja tekstilne šole Črtomirja Zorca začeli prišle pobude za ustanovitev muzeja. Seveda bi bil ta muzej posvečen v prvi vrsti Prešernu, tako da je sporedno tekla obnova Prešernove hiše, uspelo jim je urediti le spodnji del, istočasno so urejali gaj, istočasno pa je bil postavljen tudi tale spomenik pred Prešernovim gledališčem v Kranju, verjetno ste ga vsi že videli, če ste se sprehodili po Kranju. Tako da je bil potem v začetku leta 1953 ustanovljen mestni muzej, ki ga je
kot prvi vodil doktor Cene Avguštin. Verjetno ste tudi drugi že slišali za njega, umetnostni zgodovinar, galerist, muzealec, konzervator in še kaj bi se našlo. Muzej je vodil, mislim, da dobrih 10 let in ostal v Gorenjskem muzeju v službi vse do konca, do upokojitve. Ob ustanovitvi je začel tudi z galerijsko dejavnostjo, ki je bila takrat, takrat v primerjavi z ostalimi slovenskimi kraji zelo na visokem nivoju in seveda to kontinuiteto ohranjamo še tudi do današnjih dni. Tukaj sta dve fotografiji prve razstave Mestnega muzeja v Prešernovi hiši, ki je izrazito zbirateljsko prezentirana z različnimi etnološkimi, kulturno-zgodovinskimi predmeti, pa verjetno se mi zdi tudi arheološkimi, ker istočasno so tekla arheološka izkopavanja tam v začetku 50-ih let ob kranjski župnijski cerkvi, kjer so odkrili veliko staroslovansko grobišče. Izkopaval je takrat Narodni muzej iz Ljubljane, najdbe pa so ostale v Kranju. No, na tem slajdu je naš prvi direktor, doktor Cene Avguštin, ob eni od otvoritev razstave. Tukaj je več podob fotografij naših prvih kustosov. Na kolesih so naše prve etnologinje, Eva Rudolf, tudi Anka Novakova, potem v spredju Črtomir Zorac, arheolog Andrej Valič in pa skrajno desno Majda Žontar, kustosinja za starejšo zgodovino. Tukaj vidimo prvo postavitev Prešernovega spominskega muzeja. Prešernova hiša je bila v spominski muzej preurejena leta 1964. Takrat se je muzej preselil, kot ste že prej videli, v mestno hišo, dobili pa smo prostore tudi na Tavčarjevi 43 v župnišču. Tam so bili v bistvu potem upravni prostori in pa prostori za razstave. V letu 1963 se je potem muzej preimenoval v Gorenjski muzej. Tukaj zadaj je potem še ena zgodba z muzejem revolucije. Muzej revolucije je imel prvotno je bil v Radovljici, potem pa so s temi menjavami in združitvami okrajev Muzej revolucije preselili v Kranj in leta 1963 so ga potem preimenovali v Gorenjski muzej. Takrat je dobil tudi novega direktorja. To se pravi, ime Gorenjski muzej od leta 1963, predtem pa mestni muzej in pa Muzej revolucije, združitvijo obeh pa potem Gorenjski muzej. Tukaj še nekaj utrinkov iz
Prešernove hiše v Kranju, v bistvu to originalno pohištvo. Predstavljamo tudi še na naši, no, ves čas v vseh stalnih postavitvah. Tukaj je nekaj utrinkov iz naših prvih razstav. Muzej v Bohinjski Bistrici, muzej Tomaža Godca je obiskal tudi Josip Broz Tito, zraven je naš dolgoletni kustos Franc Benedik. Tukaj predstavljamo en utrinek iz razstav, ki so posvečene Prešernovim nagrajencem. Leta 1981 je naša žal pokojna sodelavka Beba Jenčič v Prešernovem spominskem muzeju začela s predstavitvijo Prešernovih nagrajencev. Tukaj je Božidar Jakac, ki je razstava, ki je bila posvečena njemu. To smo v bistvu te razstave pripravljali ves čas, vsako leto. Sedaj je pa to vlogo prevzela Galerija Prešernovih nagrajencev, ki je od leta 2020 tudi enota Gorenjskega muzeja. Tukaj še nekaj utrinkov iz naših prvih razstav. Naši kustosi so ogromno sodelovali tudi današnjim zavodom za varstvo kulturne dediščine. V bistvu izvedli so ogromno enih topografskih akcij, na področju ohranjanja grajske dediščine, protiturških taborov, mlinov. To so bile res pohvalne skupne akcije, ki so za sabo pustile tudi precej odlične dokumentacije. Seveda so si pa naši kustosi, tukaj predvsem Majda Žontar, prizadevali za da to dediščino, te raziskave prikažejo tudi na razstavah. Kot sem že prej omenila, pa z združitvijo Muzeja revolucije in Mestnega muzeja nastane Gorenjski muzej in leta 1963 se prostori, razstavni prostori prenesejo v mestno hišo. Danes imamo tukaj prostore za občasne razstave v Stebrišči dvorani, v galeriji. V prvem nadstropju je poročna dvorana, tukaj potekajo poročni obredi in pa stalna razstava Železna nit, ki jo je pripravila naša sodelavka dr. Verena Vidrih Perko. Pred tem je pa že v 60-ih letih nastala zbirka oziroma galerija Dolinarjevih kipov. Mislim, da tam okrog 50 kipov s risb in skic je razstavljenih na tej stalni razstavi. Vse to gradivo je Lojze Dolinar podaril občini Kranj. V drugem nadstropju mestne hiše je razstava Ljudska umetnost na Gorenjskem. Gorenjski muzej hrani izjemno zbirko različnih etnoloških predmetov, od poslikanih skrin, ki jih je tam okoli 120, mislim, da še več, in ostalega poslikanega pohištva,
in tudi seveda drugih predmetov. Večino tega gradiva je na terenu zbrala že omenjena Anka Novakova, seveda mi to zbirko stalno dopolnjujemo, zbiramo novo gradivo, imamo pa seveda eno veliko željo, da bi našo mestno hišo obnovili in istočasno prenovili tudi to zbirko. Tukaj je še nekaj utrinkov iz postavitve ljudske umetnosti. In kot že omenjeno, železna nit, ki smo jo postavili ki je bila odprta leta 2002, pač arheološkega gradiva je bilo oziroma je v Gorenjskem muzeju ogromno, še vedno prihaja in to je bila pač tudi ena ključna zadeva v razvoju Gorenjskega muzeja, postavitev stalne arheološke zbirke Gorenjske v mestni hiši, ki v bistvu prikazuje pač obdobje prazgodovine do zgodnjega, v bistvu tudi zgodnji srednji vek. Še nekaj utrinkov iz železne niti. Verjetno ste si jo že ogledali, zdaj razstavo je oblikoval hrvaški arhitekt Željko Kovačič, žal preminul, prav tako razstavo v gradu Kizelstein Prilepa Gorenjska, ko smo ravno pri tem. Tukaj še en posnetek kostnice. Zdaj nekaj odmevnih občasnih razstav v mestni hiši. Ena je, mislim, da občasna razstava Na grmado z veščami. Potem v dobrih starih časih tukaj vidimo polno vežo mestne hiše. Takole so izgledala naša večja odprtja. Ogromno ljudi nas je obiskalo in upamo, da se ti časi vrnejo nazaj. Mislim, da je tukaj ena od razstav, ki je povezana z alpinizmom in Himalajo. Tudi s tem se ukvarjajo naše sodelavke, kustosinja za novejšo zgodovino in Jelena Justin. Potem tukaj zgoraj desno Narodna čitalnica. Ko vidite napis Narodna čitalnica, tukaj gre za razstavo o dr. Janezu Bleiweissu iz leta 1996, ko sta Beba Jenčič in Majda Žontar pripravili v bistvu prvo razstavo o dr. Janezu Bleiweissu, tudi kranjskemu rojaku, ki sta ga že osvetlili nekako z druge pozicije, kot je za njega veljalo. Prej ste videli poročno dvorano. V preteklosti nam je ta poročna dvorana služila tudi za pripravo naših muzejskih večerov, ki so bili vedno lepo obiskani. Zdaj posebno pozornost moramo seveda posvetiti gradu Kizelstein. Vsi naši predhodniki, ki sem jih že nekatere imenovala, tudi sedaj, ko sem se pripravljala na tole predstavitev, večkrat so zapisali, želimo si, da bi predstavili Gorenjsko na stalni razstavi, da bi jo
predstavili kot arheološko, zgodovinsko, umetnostno, zgodovinsko, etnološko, vseh, z vseh teh vidikov. Zdaj, to nam je uspelo v letih 8-12. Takrat je bila naša direktorica Barbara Ravnik in pod njenim vodstvom smo začeli takrat s pripravo razstave, z obnovo gradu Kieselstein, ki ni bila enostavna, bila je zahtevna, dogajalo se je marsikaj, na kar v bistvu v muzeju nismo imeli vpliva, ampak na koncu se je vse dobro končalo. Dobili smo stalno razstavo o Gorenjski, grad z leti vse bolj postaja razpoznaven, obisk naših občasnih in stalnih razstav v gradu v bistvu v zadnjih letih narašča. Je pa to zelo en lep prijeten košča Kranja. Tukaj je zdaj nekaj posnetkov, kako so naši prostori v gradu izgledali pred postavitvijo razstave oziroma med obnovo. Tole je modra dvorana, poslikana v 19. stoletju. Je potem tukaj pa podstreha gradu, na podstrehi je tudi prostor za manjše občasne razstave, seveda pa predvsem obnova podstreha smo upali, da bo obnovljena drugače, vendar smo imeli druge načrte, ampak je prišlo potem do sprememb. Sedaj pa nekaj posnetkov iz prelepe Gorenjske. V bistvu vključujemo arheološke, etnološke, kulturno-zgodovinske, zgodovinske, umetnostno, zgodovinske predmete. Predstavljamo 1500-letno zgodovino na približno 1500 kvadratnih metrih. Tukaj je nekaj kulturno-zgodovinskih predmetov kranjskega meščanstva oziroma gradov, potem desno spomin na bogato industrijsko dediščino Kranja in Gorenjske. Uradno odprtje je bilo decembra 2012, takrat je muzej vodila Marija Ugrin. Razstavo je odprl takratni minister za kulturo in za šolstvo. Potem še nekaj utrinkov iz naših občasnih razstav v gradu Kieselstein. Tukaj so, pač imamo tudi prostore za večje občasne razstave, tako da pač osrednje naše razstave postavljamo zdaj v grad Kieselstein, to je Gospodje in tovariši, v bistvu o kranjski, gorenjski industriji od začetkov do današnjih dni, potem razstava na temo Prve svetovne vojne, Roki puškica, doma pa ljubica. Pripravili smo tudi razstavo o nastanku gradu Kieselstein, o zgodbah rodbine Kisel, po kateri se grad imenuje. Še nekaj o Prešernovi hiši. Leta 2001 je naša okoljna kolegica Beba Jenčič pripravila prvo stalno
razstavo o dr. Francetu Prešernu. Lansko leto smo jo posodobili, tako da pač naš, v bistvu lahko rečem, mislim, dejstvo je, da Prešernovo hišo obišče največ obiskovalcev, največ šolskih skupin, seveda mora biti razstava prilagojena naši publiki, otrokom, ki so najbolj zvesti obiskovalci, tudi drugi muzeja. Še nekaj zadnjih, zadnje pač pogled na našo razstavo, na zadnjo razstavo, tukaj je njegova Prešernova pisarna. Kot sem že rekla, od leta 2020 je del Gorenjskega muzeja tudi galerija Prešernovih nagrajencev. V galeriji se predstavljajo predvsem likovni umetniki, ki so bili nagrajeni s to nagrado. Istočasno nastaja zbirka njihovih del, tam okrog 1600 likovnih del že hranimo. Se pa v zadnjih letih trudimo, da čim več, da pritegnemo v program čim več nagrajencev, ne samo z področja likovne umetnosti, ampak tudi glasbenike, pesnike, pisatelje, tako da zdaj trenutno je bila na ogledu zelo zanimiva razstava prekmurskih nagrajencev. Tukaj v spredju vidite Ferija Lajnščka, potem so tudi pokojni pesnik Vincetič je bil predstavljen in pa Sandi Červek. Še enkrat se vračamo k muzejem v Bohinju. Kot sem rekla, v zadnjih 10 letih hiša je bila obnovljena, ima stalno razstavo. Tukaj je en del, v katerem je predstavljena prva svetovna vojna na bohinjskem območju, bogata zbirka, zasebna zbirka malega vojnega muzeja, ki jo je občina Bohinj odkupila, in tako da smo jo mi uspeli predstaviti na razstavi. Tukaj še utrinek druge svetovne vojne, nekaj znanih bohincev, predstavitev usnjarstva v Bohinju oziroma v tej hiši, kjer je bila usnjarna, v sodelovanju s Tehniškim muzejem Slovenije. Oplenova hiša in pa še enkrat Planšarski muzej. Zdaj mogoče na kratko še sprehod po tistih ključnih zbirkah. Arheologija, to se pravi zbirke od prazgodovine do pozne antike oziroma zgodnjega srednjega veka. Tukaj vidimo bogate najdbe iz Lajha, ki so bile predstavljeni tudi na odmevni razstavi, ki jo je pripravila Verena Perko, Zlata doba Karnija. Potem tukaj imamo koščke našega znamenitega kranjskega lamilnega oklepa, s katerim zadnje čase
strokovno uspešno sodelujemo z drugimi inštitucijami, ki prav tako v Evropi hranijo podobne oklepe. Kot veste, teh oklepov je ohranjenih zelo malo, v Evropi 7, Kranjski pa je eden od najbolj ohranjenih, tako da nam je uspelo izdelati tudi rekonstrukcijo tega oklepa, ki jo vidite tukaj levo. Seveda potem ena glavna nosilna razpoznavna zbirka Prešernijane, vse, kar je vezano na dediščino, delo, ime dr. Franceta Prešerna, potem etnologija, poslikano pohištvo, tekstil, tukaj imam posnetek sitarskih predmetov, sitarija, izdelovanje sit je tudi eno izmed zanimivih dediščinskih zgodb iz okolice Kranja, redko v slovenskem prostoru. Tukaj v vaseh iz Kranja proti Škofji Loki, to se pravi Stražišče Bitnje, so izdelovali barvna sita, mreže iz konjskih repov in jih prodajali širom Evrope. Potem umetnostno-zgodovinska zbirka, tukaj je fotografija iz kabineta slovenske fotografije. To je prva pomembna zbirka, ki nastaja več kot 50 let. Trenutno imamo občasno razstavo na to temo in v kratkem pričakujemo tudi izid kataloga. Imamo zelo lepe zbirke starih in novejših razglednic gorenjskih krajev, potem različne zbirke novejše zgodovine, od drobnega tiska, različnih embalaž in seveda različnih izdelkov kranjskih in gorenjskih tovarn. Zdaj za konec izzivov je v muzejih vedno ogromno. Trenutno oziroma že več let si prizadevamo za obnovo mestne hiše. Mestna hiša je bila obnovljena pred 60 leti. Inštalacije so dotrajane, težave z vodo so velike, streha je sicer v redu, precej nedostopna za obiskovalce je hiša, ker nima dvigala, tudi nekaj obrastavnih prostorov nam manjka, tako da je naša velika želja, da bi se čim prej začela obnova te hiše. Seveda problematika depojev, tako kot vsi muzeji, lahko rečemo, da nekako s kvadraturo naših depojev na Savski 34, to je bivša industrijska hala, smo zadovoljni, seveda pa prostori klimatsko niso primerni. Potrebne bi bile energetske sanacije. Seveda se pa v muzeju po svojih močeh trudimo, da gradivo urejamo po principu reorg, tako kot mnogi ostali slovenski muzeji. Pred leti smo na ta način uredili depo
tekstilni depo, tako da upamo, da bomo uspeli s tem nadaljevati. Mogoče bi samo to še povedala, v Gorenjskem muzeju imamo tudi konzervatorsko-restauratorsko delavnico, 3 sodelavke, ki uspešno upravljajo svoje delo. Lansko leto so prejeli tudi nagrado, Šubičevo nagrado. Potem vedno nam primanjkuje sodelavcev, vsekakor bi potrebovali kadrovske okrepitve na področju arheologije, etnologije in za delo v depoju. Ja, kot direktor je pa ves čas naši ustanovitelji, ko ministrstvo in občina spodbujajo k povečanju lastnih prihodkov. Zdaj, prvi izziv, ki nas čaka že naslednje leto, je naše praznovanje 70. obletnice. Pripravljamo večjo razstavo v gradu Kizelstein. Načrtujemo izide zanimivih publikacij ob razstavnih dogodkov. Upam, da bomo uspeli naše načrte uresničiti. Za danes pa je to vse. Hvala vsem za pozornost in vedno dobrodošli v Gorenjskem muzeju. Hvala vam za to izčrpno predstavitev. Tako kot sem na začetku že omenila, da imate številne lokacije, to ste zdaj tudi predstavili s temi vašimi številnimi razstavnimi projekti. Dela zagotovo ni zmanjkalo in tudi ne bo ga zmanjkalo. Jaz vam želim, da to, kar ste si zastavili za v prihodnje, da tudi nekako pridete do teh rezultatov oziroma da se te želje uresničijo. Verjetno je kar nekaj podobnih želja imajo tudi ostali slovenski muzeji, predvsem teh kadrovskih okrepitev in pa ureditve depojskih prostorov. Mislim, da je to ena taka tema, o kateri bi lahko govorili ure in ure, pa če ne bi imeli zraven tudi tistih odgovornih oziroma nekoga, ki nam lahko pri tem še bolj pomaga kot mi sami, torej nekdo, ki bo finančno nas podkrepil, ne govorim zdaj tukaj samo v občinah, ampak tudi širše, verjetno tudi državah, predvsem, kar se tiče arheologije, ker kot vemo, je arheologija nekako na plečih države, če tako rečemo, tako da predvidevam, da vem, katere so vaše težave, ker verjetno imamo podobne tudi v drugih, bomo rekli, pooblaščenih pokrajinskih muzejih. Iskrene čestitke za vse te vaše obnove, vzdrževanje stavb je, ker so konkretni zalogaji, sploh če so tako številni kot v vašem primeru. Mogoče bom tukaj samo še, prosim ne mi zameriti, ker sem arheologinja in bom zagotovo to zdaj izpostavila, ta vaš projekt ženske zgodbe, ki poteka zdaj že več kot eno leto po vseh slovenskih muzejih, pa prosim, ker sem arheolog, potem včasih kaj preveč arheološko izpostavljam, kljub temu, da pač tukaj predstavljam muzejsko društvo, res pohvale vreden projekt, da se je vključilo toliko muzejskih inštitucij, muzejev, ne samo, bi rekli, s čisto arheološkimi temami, ženske zgodbe je na tak širši fenomen, širša tema, tako da res vse pohvale za podporo in za vodstvo, ker pač to je projekt Gorenjskega muzeja. Ker gostite po kar številnih in boste še gostovali po številnih slovenskih muzejih. Tako da iskrene čestitke še enkrat, pa zdaj pa prosim prisotne za komentar, pohvalo, za kakšne pripombe.
tako, razprava je odprta, tako da kar izvolite. Ali pa če vi želite še kaj dodati, Marijana, lahko tudi. Bom prebrala v našem pogovornem oknu tudi komentarje naših udeležencev. Tukaj sicer ne vidim priimka, ampak samo ime je napisano Borut, pravi, hvala za predstavitev. Aha, pravi, da mogoče bi pogreša malo več muzejskega koncepta. Bomo prebrali do konca, samo malo. Pogreša, pravi, da nima muzeološkega koncepta, da je osrednja pozornost še vedno namenjena zbirkam in razstavam, manj pa ljudem. Meni, da bi bilo potrebno spregovoriti o vaši dejavnosti na področju komunikacije, kako sodelujete z lokalno skupnostjo. Mogoče to niste izpostavili, pa lahko kakšno besedo rečete o tem, mogoče v kakšnih pedagoških programih. Se vem, 45 minut ni veliko, a ne? In potem se tudi mogoče dobi napačen vtis, da česa pa ne delate. A ne? Tako da lahko mogoče v parih stavkih še to komentirate, odnos do lokalne skupnosti, pa sodelovanje na različnih področjih z samo publiko. Že med predstavitvijo sem omenila, da so naši najbolj zvesti obiskovalci otroci, šolske skupine. Seveda imamo zanje, za vse naše zbirke od Prešernovega spominskega muzeja, železne niti, občasnih razstav, ljudske umetnosti, ne bi vsega naštevala, pripravljene pedagoške programe za vsako občasno razstavo, pač pripravljamo pedagoške programe. Istočasno potekajo muzejski večeri kot del ob razstavne dejavnosti. Potem za naše najmlajše organiziramo različne delavnice, počitnikovanje, recimo, ki traja pri nas lahko cele počitnice, mesec, dva. Seveda pa sodelovanje z lokalno skupnostjo, če tukaj izpostavim, najprej Kranj, kakor koli je mogoče, se vključujemo v skupnost. V Kranju imamo tudi eno dobro prakso, da se srečujemo vsi direktorji javnih zavodov in recimo dve leti nazaj smo recimo pripravili razstavo o 50-letnici tedna slovenske drame, tako da na nek način povezujemo tudi ne samo vsebine, ampak tudi občinstvo. Podobno poteka v Bohinju. V Bohinju je dejavno tudi društvo Žiga Zois, s katerim muzej lepo sodeluje, seveda Turizem Bohinj, z vsemi deležniki, ki so, pač sodelujemo s knjižnicami, ne samo kranjsko, lepo sodelovanje je s knjižnico v Radovljici, na Bledu, v Bohinjski Bistrici. Mnogo je teh sodelovanj, recimo sodelujemo z občino Bled, smo pripravili za njihove potrebe razstavo v Bezeninah Bled. Sodelujemo z občino Cerklje na Gorenjskem, kjer pripravljamo muzealizacijo Hribarjeve hiše, z Žirovnico, kjer smo pripravili tudi za razstavo v Prešernovi rojstni hiši v Vrbi. To sodelovanje z lokalnimi skupnostmi smo zadnje čase zelo ukrepili, pa tudi ta sodelovanja z različnimi inštitucijami pripomore k temu, da prihaja do te izmenjave publike.
Potem imamo tudi maskoto, muzejčico na našem Facebooku, tako da ona navdušuje. Verjetno sem pa kaj pozabila. No? Če lahko omenim en tak zelo, zelo bi rekla projekt, ki je namenjen širši javnosti, ker pa tudi sama že več let sodelujem, Sovaličevi dnevi, a ne? Ja, seveda. Ki je zelo, mislim, ki je prav poudarek, a ne, da se arheologija in pa pomen arheologije, pomen tega vašega dela na področju arheologije in prvega, mislim, da prav rečem, prvega kustosa, ne, arheologa, širši javnosti na splošno, potem, kolikor vem, imate številna predavanja za upokojence. Ja, ne? Je. Tako da... Napisala Verena, sem videla, aha, ja. Aha, sem pozabila. To še nisem niti prebrala, ampak za Valičeve dneve pa zagotovo kar nekaj, če ne več kot desetletje že potekajo, ne? Več kot desetletje. Več kot desetletje, ja. Tako da res na številnih področjih. Ne? Se pravim, včasih kaj pozabimo, ne, tako da. Ja, kar prosim, če še kdo želi. Tako zgodi res neki družini, je to, da prav zboli, sploh pa če gre za redko bolezen, res to mora biti grozno, sploh se moram štavati. Ja, res je, Halo? Prosim, če izklopite mikrofone, ostali, razen če želite kaj povedati, no? Na največjih tragedij redko bolezen je to, da so danes pa nas. V redu, malce tehničnih težav sem uredila, tako da prosim, če ima še kdo kakšen komentar, pripombo, kar izvolite. V redu. Jaz se bom res lepo zahvalila gospe Marijani Žibert za tole predstavitev, vsem ostalim za čas, ki ste ga delili z nami in vas lepo vabim naslednji ponedeljek v našo družbo. Načrtovano je predstavitev profesorja Jožeta Hudalesa, ki nam bo nekako predstavil nek povzetek vseh slovenskih muzejev oziroma kam gremo, kje smo in kako naprej. Najlepša hvala za danes in vsem želim en lep dan. Nasvidenje. Nasvidenje. Nasvidenje.